Lepo pozdravljeni, dragi prijatelji. Kot vidite, imamo danes pestro v studiu. Poglejte, prve snežinke so že zaplesale nad nami. In verjamem, da že vsako jutro nosite rokavičke, kajti dnevi so hladnejši in tudi kaj krajši. In kako lahko ta čas izkoristimo z našimi najdražjimi, tako da kaj ustvarimo. Torej, veselimo se našega kepanja, sankanja zunaj, pa tudi tega, da se bomo dlje časa lahko družili z našimi najbližjimi. In kako ta prosti čas preživljajo naši gostje, bodo pa povedali kar sami, a ne da? Jaz vem, da se najeli maska vesolca. Boš potem povedal. Zdaj se najprej predstavite. Torej, danes imam zelo dobro zgovorno družbo, pa bomo pogledali, kako je ime otrokom. Kdo si ti? Leonard. Ela. Tarik. Mija. In Mija. In otroci prihajajo iz vrtca Velenje, a ne? Vrtiljak. Iz vrtiljaka, enota vrtiljak, tako je. Kako ste? Antena, špica. Kako ste? Špica. V redu. A ti si pa špica? Antena. Antena, malo za šest. Kaj pa ima zdaj antena veze s tem, kako ste vi? Oh, špica, je. A veš ti slonček na antena? To bo zanimivo. No, dragi otroci, zdaj se pa malo posvetimo temu, čemu smo danes prišli v studiu, a ne? Z Jako zelo rada ustvarjava, kadar so hladnejši dnevi, a ne? Kadar je zunaj, ja, kadar je zunaj turobno vreme, dolgočasno, hladno, včasih deževno, zdaj pa predvsem, ker bo zima močna, a ne? In bo zelo, zelo mrzlo in potem, ko je tema, nimamo kaj početi več zunaj in takrat lahko lepo ustvarjamo in se družimo z našimi starši, pa braci, pa sestricami, pa babicami in dedki, a ne? Pa sestra. Kako pa vi preživljate te dneve, no? Kaj počnete po zimi? Kepamo se! Pa dobro, kadar se ne kepate, kaj počnete? Igramo se. Kaj se igrate? Kako? Mosta. Most. A veš ka? Na plezalu. Jaz sem... Pa igramo se! Jaz sem... Turbo push! A res? Pa pa pajs. Prva sem zmočkal enkrat eno malo kepo, pol pa sem ful dolgo valil po snegu, pa je bila tak. Pa je nastala velikanska. Jop. Ja. No, Zinma nam ponuja veliko idej za ustvarjanje in zato bomo tudi v današnji oddaji ustvarili nekaj lepega. In sicer, midva z Jako imava dobre vile za prijateljice. In te nama pričarajo še tako turobne dneve, uprav posebno lepe. Kaj pa vi? Imate tudi vi prijateljice vile? Ja. Ja, kakšne pa so vile? Kakšne? Daj ti odpiši, kakšne. Počakaj, zdaj pa ne bomo vsi naenkrat govorili, zdaj bo pa Ela povedala, kakšne so lahko vile. Take. Ja, pa kakšne so pa tvoje vile? Lahko malo takle. Kaj? No, kakšna je lahko vila? Kako zgledajo vile? Lahko je mačka. Mjau, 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 mjau. Lahko pa tako vše. Lahko je pa žirafka, je pa jokaj živanjan. Kakšna je? Jokaj, živanjan je muc. A res? Viš, to jaz neč ne poznam. Jokaj, so oni, ko lahko en jokaj obsede drugega jokaja, pa če živanjan obsede, nejt premika ful hitro. Ampak to nima nobene veze z vilami. Jaz govorim o drobnih, drobcenih, čarobnih vilah, ki znajo čarati. Jokaj, so vse potrečajo težave, zataknejo prot. Fanta. To je sigurno kakšna risanka, ne da? Če se pa niti pravi strunega, ja. Kjerkoli so ti jo zagodejo, tudi če ne verjameš, da obstajajo. Stajo in predstavi prijatelja. A to je na televiziji? In imel stik spobiti, zna, zato je jokaj, jokaj watch. Pokliče znajo, kaj je na pomoč, govoriti na duhovi neganega smehov. So prijatelji njegovih, to je ura, to je jokaj watch. Jokaj watch. Jokaj watch. Jokaj, jokaj watch, govoriti na duhovi. Tak, zdaj pa dovolj? In njegovih, to je ura, to je jokaj watch. A tako dolga pesmica je to? Jokaj watch. Leonard,
Zdaj pa dovolj, prav? Zdaj sta vidva odpela svojo pesmico risanke, ki sicer je jaz ne poznam, verjetno pa drugi otraci. Ne, zdaj boš pa malo poslušal, dragi mož. Ker si prišel v studio za to, Leonard, v studio smo prišli za to, da bomo izdelali tako eno lušno, lepo vilo. Poglejte, namreč, kot sem rekla, čas je za ustvarjanje. Ja, zdaj pa kaj potrebujemo za eno tako lepo vilo, čarobno bitje? Ko bo ona rdeča, Tarik. Pa dure na enke bomo začeli. Ne, zdaj bomo kar začeli, veš? Poglejte, tamle dragi otroci na drugi strani, ko vas zdaj gledajo po televiziji, komaj čakajo, da jaz povem, kaj potrebujemo, da lahko naredimo tako vilo. A prav? No, pa zdaj razložimo, kaj potrebujemo. Kot vidite, papir, lepilo, ja? Barvice, škaje, čopiče, kaj je to? Kaj še? Robček. Veš, kaj je to? To je pa tak namizni podstavek za kozarce. Kakšen star? Flumastre. To je za kaj? Flumastre, palice za zdravnike, škaje. A za zdravnike? A zato, ker zdravnica pogleda v grlo? Ja, to je. Pa papir je. To je od lučke sladoleda. Tako, lahko je to stara palčka, ki jo prihranite, ko ste polizali lučko. Lahko jih pa tudi seveda kupite. Potem pa namažemo Nutello. Potem pa potrebujemo tudi kakšno peno, mus, gumi. Lahko uporabite navaden karton, šeles Hammer barvni za takele nogice. Potem pa, če imate doma kakšne kose starega blaga, poglejte. Mi smo danes tukaj pripravili nekaj kosov blaga. Pisani, boš za trenutek, ko bom jaz končala. Ela, zdaj se pa malo umirimo. A ne? Ja. Potem pa lepilo potrebujemo za to, da bomo skupaj prilepili te tri. Ne verjamem, ker ste malo preveč danes razigrani. Če boste lepo pridno sodelovali v oddaji, potem bom pa mogoče razmislila, da bom na koncu dala komu kakšen bombonček. Ja? Torej, kaj še potrebujemo? Če boste to vilo obesili mogoče na jelkico, ki bo kaj kmalu, potem rabite še vrvico. Sicer pa vam lahko tale vila služi tudi, veste zakaj? Za denar. Na mesto voščilnice, ki jo boste poslali vašim prijateljem in lahko na te palčke zapišete tudi kakšne želje. Ja? Tako, ali bi mi zdaj pričeli z delom? Ja. Kaj bomo najprej naredili? Ker se palčke morajo posušiti, ko jih bomo zlepili, bomo najprej, Tarik, bomo najprej vzeli palčke in čopiče. Koliko palčk potrebujemo? Štiri. Tri, ker bomo naredili tak trikotnik, a ne? Izvoli, tri palčke tebi, tri palčke tebi, pa še tebi in tebi. Tako. Zdaj pa imate na mizicah čopiče, je tako? Tako. Ja, vzamete čopič, tudi lepilo, lesno lepilo smo pripravili. Mi imamo. In namažete palčke. Kako si to naredil, Tarik? Poglejte, namažite s čopičem palčke na treh koncih. Eno palčko na enem koncu, pa jo drugo zraven spnemo takole, pritisneš gor. Ja? No, kar dejmo. Namažimo zdaj s čopičem lepo lepilo. Ti pomagam? Bom zdaj svojo naredila, zato da pokažem. Tako, nanesemo lepilo na konec ene palčke. In damo zraven, drugo palčko pa takole pritisnemo. To pa počnemo seveda na mizici lepo. Tako. In nadaljujemo. Še drugi konec, drugo palčko. In potem še na tretjo. Oziroma na prvi del, pa ne, skupaj. In pripnemo takole. Opala. Da naredimo trikotnik. Poglejte, jaz sem svoj trikotnik že ustvarila. Malo bom morala pustiti na mizici, da se malo bolj dobro posuši. Potem pa vam pokažem. Zdaj pa vi kar nadaljujte. Izvoli, Ela, daj kar namaži palčke. Zavihamo se rokave. Tako, zavihaš rokave. Ej, pokaž svoj tatu. In namažeš. Jagoda tatu. Ja, zelo lep. Zdaj pa, če boste vi delali, bomo to vilo do konca vdaje dokončali, sicer boste brez nje odšli domov. Ali što se mi je zgodilo v vrtcu? Boš mi potem povedal, ko boš sestavil. A si že? Kdaj si pa ti to naredil? Zdaj. Zdaj si me pa presenetil. No, potem pa hitro povej, kaj se ti je zgodilo v vrtcu.
Ko sem preveč noro po nosu, sem si naredil kraste, pa mi je v vrcu kri tekla, pa sem si brisil z rokavom, pa sem imel sam kapljice. Krvi? Ja. A si dobil tudi na majčko? Ja. Nič hudega. To bo vse pralni stroj oprava, ne? Ja. No, čez, zdaj bomo pa za trenutek ta trikotnik pralni potisnili. Pralni prašek daš. Ja. Tako, trikotnik potisnemo v kot, zato da se bo posušil in nadaljujemo naprej s drugim delom. Je šlo? Zdaj pa skupaj moraš narediti takole. Tako, pa še spodaj enkrat, pa ga pomaknima na konec mize, zato ja, da se bo posušilo. To bolj dolgo traja, da se posuši. Pa ne bo tako, veš? Ne, hitro bo. Lepilo za lese kar hitro posuši. A ti tako. Povem, kaj, sem, kaj se je pa meni zgodilo Leonard, v vrču. Leonard, ti boš pa malo kasneje povedal, samo da dam jaz navodila naprej otrokom. Sej sem otrokom. Že naredil trikotnik. Potem ga pa postavi na rob mize. Zdaj pa vzamemo v roke star. Lahko pa seveda, če tega nimate. Če nimate podstavka za kozarčke, lahko sami izrežete krog ali pol krog, takole. Mi bomo tole naredili tako, da bomo prepognili vsak svoj podstavek za kozarček, a ne? Pa dej na to stran, da bo lepe bele barve, veš, tukaj je nekaj napisano, mi bova tako skrila ta napis, poglej. Tako, to bo pa sedaj za naša krila. A ne bi mi tukle nalepli, da se lahko krila premikajo? Ne, ker zdaj bomo takole naredili, lej, da bo po dolgem dol pol krog, da ima taka lepa izrezana krila, poglej. A vidiš, ko ima tele pol krožce? Takle. Ja? Pa tak lepi. In čisto nič ni zdaj potrebno rezati, ja? To smo pripravili krila. Še pred tem pa si zdaj izberemo košček blaga. Tole pa je za glavo. Iz katerega, ja, res je, na katerega bomo zarisali trikotnik ali pa ga kar odrezali ali pa celo takoj prilepili na trikotnik pa potem obrezali. Katere koščke blaga bi ti vzela? Ja, bi mi se urezano. Katerega bi imela? Boš imela rožičastega, pikčastega, katerega? A je ta lepi? Hm? Ja, v redu. Katerega boš pa ti imel? Speri si en košček blaga. Tegale. Pikčastega, pa ti? O, ta je frajerski. Je frajerski, a ne? Kaka frajerska vila bo? Pa ti? Rdečega. Rdečega? Čisto rdečega. Ja, prav za šal bi tako. Bil. Ja. Lej, tale bi tudi bil. Prav za šal, voda. Jaz bi zrezal blago. Bi zrezal? Ja. Potem ti dam škarje, ampak nekaj no, morate biti... Hočem. Počakaj, nekaj pa moramo biti previdni. Kako velik trikotnik bomo pa obrezali? Hm? Da bo stalo notri, ali pa odpa... Zato pa jaz vse eno priporočam, da preden ga izrežete, najprej položimo ta trikotnik gor na vaše blago. Poglejte. Zato, da vemo, kako bomo potem izrezali. Sicer bo luknica vmes nastala, če bomo premajhnega izrezali, a ne? Zdaj se že skoraj drži dobro. Poglejte, previdno, nežno vzamete trikotnik in ga položite na blago. Hm? Če bi bilo po moje, kar mislim, da tudi bo danes, bi jaz zdaj kar najprej zalepla trikotnik gor. Potem ga bomo pa obrezali. Ste za to? Ja. Pa dejmo. Vzamimo torej. Vzamemo torej čopič, previdno, previdno tole, namažemo zadaj ali spredaj, saj ni važno zdaj, kako obrnete trikotnik. Vse tri palčke lepo namažemo z lepilom, potem bomo pa gor dali blago. Sam blaga ne smemo. Ja, blaga zdaj ne, blago bomo zdaj umaknili, a ne, tako, pa najprej namažimo palčke. Tako, palčke lej, premika, namažemo. Ja, seveda se premika, da vas posname, a ne? Sam ročka sem prežvala. Kar dejmo, kar pohitimo. Namažemo, a ne? Ko boste namazali vse tri palčke, pa gor nam damo blago. Pritisnemo, da se bo lepo prijelo in to je to. Potem pa nadaljujemo naprej. Zakaj pa so vile tako pomembne? Hm? Zato, ker znajo čarati. Res? Ja, pa letet. Wow. Mi pa ne znamo čarati pa letet. Ne? Kaj? Sam čarovnice obstajajo. Babi se mi je enkrat zlagala, ko mi je strašila, da je čarovnica z velikimi zobi ugriznila v roko, pa je ni. Ona me je sam... Hecala se je, a ne? A veš, Vice je pa hecala, da ga je ugriznil medved, prav.
pravi je bil živ, pa si je pa tako rokavico dal gor. Da mu je taka luknja bila, da mu je utrgalo. Da mi je utrgalo tudi kožo. Joj, kdo pa je Vid? Vid, mogoče jutri pride. A vaš sošolec? Šolec. Ja, kako vas strašijo, babice pa otroci. Pa didi. A tudi? No. Didi me je strašil za pošasti v kanalizaciji. Povejte mi, zakaj pa mislite, da mi ne znamo čarati? Zato, ker nimamo čarovne palice. A pa vile imajo čarobno palico? Eni človeki pa znajo čarati res, eni ko so veliki, ja. Pa recimo, da začarajo karti. Tako kot Yoda, ko uporablja jezo iz Star Wars, ano da bo nad. Ja, kaj pa je Vila? A je ona navaden človek ali je kakšno pravlično bitje? Pravlično. Pravlično bitje. Pa mi poznamo še kakšna pravlična bitja, ki znajo čarati. Hm? A si že namazal? Winksice. Pa dejmo gor zdaj. Winksice. Kar daš blago na vrt. Winksice, dobro. Pa še kakšna pravlična bitja, ki imajo kakšne svoje moči posebne, za katere ste že slišali. To je Blum. Flora, Ajša, Musa. Kaj pa kakšni palčki? Pa ni muza, milza. Ste videli, Lonard, poglej, zdaj pa daš blago gor na vrh, tam na lepilo. Ja? Ti tudi umakni malo tole blago, najprej ko barvaš. Oziroma daješ lepilo gor, tako. Zdaj pa oblikuješ, nameriš malo, kam paše. Tako, super. In pogladiš blago, pa fajn pritisneš po palčki, da se bo prijelo. Tako, zdaj pa ga lahko obrnete in ga obrežete, a ne? Lahko pa kar tako, da vidimo. Ja, da bo ves odpadni material, torej to blago, odpadlo stran, a ne? Tako. Torej, mene so bolj zanimali kakšni palčki, pa še kakšne druge vile. Pravi modro škarje. Katera vila pa nam nekaj prinese? Ne moreš vzeti. Ne, katera vila nam... Dobra vila. Katera vila nam nekaj prinese? Dobra vila. Pa nisem še končala, Jela. Še res. Kadar nastavimo zobka. Dobra. Zobna vila. Zobna vila, tako je. A si desničar? Rabi modre škarje. Ja, primeš tole v roko. Grem si jih skrivo. Zdaj izrežeš. Takole. Ob palčki. Ob palčki režemo. Tako. Si videl, kako lepo bo. Vaše palčke vam bodo zdaj služile kot ravnilo. Poglejte, če date lepo škarje ob palčko. Samo malo bom ti pokazala. Če daš škarje ob palčko, prav nasloniš, lahko čisto ravno odrežemo stran blago. Si videla? Tako da držimo trikotnik z eno roko, tisto roko, s katero režete, pa lepo prislonite ob palčko in ravno zarežete. Tako. Ja, zobna vila je torej tista, ki prinese nekaj lepega ali pa kakšen evrček za sladoleta, ne? Seveda lahko začnete, kar daj. Le kaj tarih. Ja, sej se bo prijelo nazaj. Kar. Pa nežno tole vse uporabljamo, ne? In držimo. Kaj pa še druga pravlična bitja, no, kakšni palčki. Ali pa palček David Turisa. No, vidiš, tudi on ima neko moč. Se mi zdi, da on zna zdravi. Ja. On je tako kot en zdravnik, ne? Ampak še posebej pa imaš čarovnijo, ne? Pa Ninja Selva ima super. Ima super moč. Super rože. Kaj pa? Leonardo ima dva meča, Rafaela ima dve vilce, Michelangelo ima dva mlinčka. To so vse taki pravlični junaki, a ne? Donatello pa tako palico, ko mu pride v nožek. Ok, dobro. Zdaj pa me zanima še... Od njih ima tudi super moč, ker... Zeleno palico. Ja, ker... Zato, ker ko kdo prihaja ga napadat od ozadi, on ima zaprta oči, pa kar že ve, da ga nekdo napada. Zdaj bi pa mi spet malo pustili tele risanke, pa bi se še pogovorili tudi o enih
za nas pravličnih junakih, pa tudi v bistvu dejansko obstajajo, ki pa pridejo takrat, ko nastopijo določeni prazniki, ki se zdaj bližajo. In kateri bi lahko bili ti naši junaki, ki se pojavijo decembra? Zima, Božiček! Pa kdo še? Pa dedek Mraz in Miklavž. Tako. In zdaj vi meni povejte, a ste vi že letos kaj pisali? Ste že pisali kaj Božičku pa Miklavžu? Ja, jaz sem boing, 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 boing. Leonard, prosim. To je tak kot trampolin. Boing, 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 ja, skoraj. Boing, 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 boing. Za tvoj prstek, a ne? Sam leti bo odpadlo dol, če boš tako delal. A si gotov? Si obrezal? Odlično. Lahko nadaljuješ? Mojca, s temi škarjami se sploh ne da rezati. O, da, da. Poglej, kako smo mi dve lepo izrezali. Zdaj pa pogledajte, na mizicah tisti, ki ste gotovi, ti bom pomagala. Seveda. Tisti, ki ste gotovi, Leonard, na mizicah imate že oblikovane glave za vilo. Uporabite lahko barvico za kožno barvo, da pobarvate obraz. Neko drugo barvo pa, da ji narišete laske, tako kot sem jaz oziroma Jaka tole pobarval. Ja? Boš naredila? Ta čas, ko ti bom jaz tole pomagala izrezati, pa ti naredi glavo od vile. Ali bi že mene tu ob strani malo. Vse je v redu. To je čist super, veš? Ni treba tako. Dovolj je. Ti kar začni tvojo glavico nariši. Izvoli. Torej lahko vzameš tole recimo kožne barve za obraz, pa potem boš narisala še oči in laske. Zakaj je pa to flumaster? A si obupal? Flumastre lahko uporabite za laske, a ne? Ker lahko z malo temnejšimi barvami, z bolj močnimi barvami naredimo lase, z barvico pa kožo, a ne? Pa bo bolj lepo. Tarik je obupal, zdaj mu bom jaz pomagala. Jaz sem tudi obupal. Tudi si, ti pa nisi obupal, ker ti si pa že lepo izrezal, tako da tudi ti lahko nadaljuješ svojo glavo. Malo bomo morali pohiteti, drugače nas bo pa čas pregnal. Niste mi povedali, če ste že letos pripravljeni na pisanje pisma, komu prvi je Miklavž, a ne da, sveti Miklavž. Ali še bom napisala, hočeš imeti moč, hočeš biti pravlično čarobno bitje. O, jaz pa hoče imeti zlato moč od zlatega lojta. Izvoli, izvoli. Nariši glavico, da boš imel vilo dokončano. Jaz pa hoče imeti ognjeno moč. Kaj pa cijela? Da lahko vse zažgem od kaja. Joj. Jaz pa bi rad imel od ognjenega elementarja lavno moč. Jaz si pa želim, da bi imela tako moč, da bi vsem otrokom dala energije, da bi bili vsi prijazni in pošteni in bi se vsi radi imeli. To bi pa jaz imela, veš? Pa da bi bili vsi siti in zdravi. Jaz bom narisil mavrične laske. Mavrične laske, odlično. Jaz tudi. Povejte mi še nekaj. Jaz bi rad imel takšno ognjeno moč, da bi lahko, da mi ne bi bilo treba speči makarona, jih bi lahko kar že svojo roko spekel. Jaz pa bi imel tako glavno moč, da ko se dotaknem stene, da se kar stopi. No, to moč, da bi se kaj kar samo skuhalo, bi tudi mamice imele rade kdaj, ne da? To bi bilo super. Ja, to moč, da bi se, ne vem, makaroni kar sami skuhali ali pa spekli. Ja, pa, ali pa, če bi bilo meni kaj mrzlo, da bi lahko kar hodil. Takoj pogrel. Au, pogrel, če bi ti bilo mrzlo. Ja, pa ni bi bilo, pa da, če bi imel jaz kakšno peč, da mi ne bi bilo treba z paracajkom zažgati, bi kar z roko. Torej, ti bi imel rad ognjeno moč, a ne? Dobro, otroci pa imate vi radi sneg? Ja. Kaj boste pa? Jaz imam rajš poletje, zato da se lahko kopam v vodnjaku. V vodnjaku? Se mi je zdelo. Ampak zakaj je pa tudi zima lepa in čarobna in fajna? Zato, da se zabavamo s kepanjem. Tako. Pa da lahko naredimo velike kepe. Torej imate radi snežinke? Ja? Kaj, če bi si mi zdaj ta trenutek pogledali en lep spot in sicer ples snežink? Naši rumeni. To pesnico pa pojem sama. Tako da tisti, ki jo znate za pet,
pojte z nami in si oglejte ples snežink. Poglejte, to je čarovnija, na tisoče drobnih snežink simfonija. Na vetrčku lebdijo, nežno šepetajo, plešejo po zraku in se nagajivo hihitajo. Prve snežinke padajo. Skrivnostne kot sanje in mehke kot puh. Jih ujeti ne moreš, saj so sramežljive. Na dlani pustijo le mokre sledi. Prve snežinke padajo. Takole so zaplesale snežinke, tudi mi bomo na koncu malo zaplesali, sedaj pa nadaljujemo z delom. Torej, dragi otroci, če delate tole krasno vilo, ste verjetno že napredovali, naredili že tudi nogice, seveda nogice niso potrebne, čisto po vaši izbiri, vaša domišljija. Tako da, če boste imeli nogice, izrežemo še nogice, naš Lonard jih že dela, če pa ne, pa lahko vila tudi brez nogic. Torej, če jo boste obesili na jelko, potrebujete še vrvico, mi bomo danes naredili brez vrvice, kajti naše vile bodo služile za izražanje nekih želja. Jaz sem prej videla, da si ti nekaj hotel napisati gor, a si že hotel napisati nekaj gor na palčke. Ne, kaj pa narisati, ker si imel flumaster v roki. Lahko jih tudi okrasite še, seveda, te palčke, zakaj pa ne. Tako, otroci zdaj so že prilepili tudi glavo, poglejmo, kako napreduje naša Ela. Ja, kako bo lepa tale vila, Ela. Ha, tudi ti že delaš nogice? Tako, izvoli, ti vrnem nazaj. Otroci, kaj pa v teh mrzlih dneh ste tudi kaj bolani? Ja, jaz sem. A z nosko kaj kaplja? So kakšni prehladi? Krimen. Ah, oh, joj, to pa ni prijetno, ne? Torej, po zimi se moramo lepo zaščititi, ko gremo ven, ne? Ko se gremo ven kepat pa sankat, kaj se moramo obleči? Kaj potrebujemo? Kapo. Kapo. Šale. Ali pa ruto. Roka, vice. Kakšne debele, debele noga. Vice počkornja, ne? Dobro se moramo obleči, kajti zima je zelo prijetna, lahko je pa tudi nevšečna, če se prehladimo. In potem moramo biti zaprti doma in piti čajčka in tako naprej, a ne? Ja, da se bomo pogreli. Tako, da se pogrejemo in znova pozdravimo. Lej, kako lepo sem izrezal. Res si, ker imaš škarje cikcakaste. A to je tvoja nogica že, ena taka velikanka? Malo te hecam. Otroci, a vas lahko zdaj jaz vmes nekaj vprašam? In ker ste prej želeli, da bi vam dala bombončka, bomo zdaj videli, če si ga boste prislužili. Namreč, na vrsti je Jakov kviz.
Pa poglejmo, kakšna vprašanja. Še vi kar delajte naprej, jaz bom pa vmes nekaj vprašala, prav? Zdaj, ker pa nimam rok. Ja, zato, ker ima krila naša Vila. Lahko pa tudi rokice še posebej narediš, zakaj pa ne? No, pa poglejmo. Lahko zdaj nalepimo krila. Jaka zanima kar nekaj stvari. Mojo Vilo. Ma eno pokrčeno nogo, pridi. Vila, Pila, Lila. Pokaži takole, v kamero pokaži. Vilica. Lonard je prvi končal, zato bo dobil prvi vprašanje. Ti pa kar nalepi zadaj. Riro, riro, riro. A ja nisem še končal, moram še nekaj narisati. No, Lonard, ti boš prvi odgovarjal na vprašanje in če boš odgovoril pravilno, si prislužiš bombonček. Bom jaz danes tista dobra Vila, ki deli bombončke. A prav, si pripravljen, Lonard? Bombončki. Naštej, a poslušaš? Ja, sem dana. Naštej mi tri stvari, ki jih lahko narediš iz snega po zimi. Povej, drugi ne smete pomagati. Snežak. Dobro, to je prva stvar. Kepa. Ja. Kaj je že? Snežinka. Snežinka? O, snežinka ne moreš narediti, snežinka je že. Lahko ti narediš bazo. Ok. Hišo. Misliš iglu? Ok, to pa so že trije. Ja, to pa so že trije odgovori, pravilni odgovori, zato ti stale tele naše lepe posodice. Dam enega bombončka. Čaki. Si boš zbral. Bom takoj, boš? Ko napišem. Dobro, jaz grem pa kar naprej. Drugo vprašanje, Ela, ti si tudi gotova, a ne? Ela bo takole prijela Vilo in jo pokazala. Mene pa zanima, Ela, tole. Ali poznaš vsaj dve živali, ali poznaš vsaj dve živali, ki prespita zimo? Razmišljite, dragi otroci. Pingvin. Medved. Pingvin. Ne verjamem, da pingvini prezimijo, veš? Oni so, ja, zimske živali. Medvedi. A je medved. Je, dajmo še eno žival najdimo. Ste videli, kdaj želvico po zimi? Ne. Jo ima kdo doma? Jaz imam mat. Se skrije in prespi. A kdo še? Mojca, Ariška. Pa čebelice. Pa še katere živali? Ariška, jaz imam doma tako mačko, ko ji vržeš eno pačko za ušesa, dač ona pa... Čist podiv ja. Ja. Isto, ko jo gre kakrat se jaz zadelam, tačka ona pa vvvv. Res. No, dajma še povedati, katere živali še prezimijo. Kdo še ve, katere živali prezimijo? Kaj pa ješ? To je ena rezervna glavica, veš? Pa polhi, pa netopiri. A ji damo bombončka? Kako netopiri? Ji damo bombončka? Damo bombončka. Dajmo, danes smo tako prijazni, a ne? Ker si zbereš enega bombončka, jaz grem pa naprej. Tarik, zdaj pa ti dobro poslušaj. Naštej vsaj dva moža, ki nas obiščeta in obdarita decembra. Božiček, Dedek Mraz. Bravo, to je bilo lahko, ker smo se ravno o tem pogovarjali. Lahko zdaj pojemo. Izvoli. Pa lahko. Ne, viš kaj, ti imaš trdega bombončka, predlagam, da ga kasnej, ker gremo zdaj še plesat, prav? Zdaj si hitro ti zberi bombončka. In še zadnje vprašanje z Jakovega kviza bo pa za deklico Emo, Mijo. Mija, ne? Mija, si pripravljena? Naštej mi tri stvari, s katerimi lahko okrasimo našo novo letno jelko. Okraski. Nijak, kakšni? Dobro, pa kaj še, če niso okraski? Kaj še lahko damo gor? Na vrh lahko damo tako zvezdo. Dobro. Kole kronce. Pa kaj smo danes izdelali? Vilo. Vilo. Pa kaj še lahko damo gor, da se blešči? Mija bi trde ga vzela. Bleščice. Pa kaj še, da gori, da sveti? Mija bi trde ga vzela. Lučko. Lučke. No, pa dajmo še mi en bombonček. Tako. Med tem časom, ko bodo naši otroci zaključili vsi do konca svoje čarobne vile. Jaz se moram jaz. Bravo, pol pa pokaži, poglej, kaka lepa. Ti si dal pa spredaj krila.
Ja, nič za to, boš lahko gor nekaj napisal. Kakšno željo, ne? Mi se moramo nažalost posloviti, tako da glejte nas spet prihodnji mesec, drugi četrtek v mesecu, ob 6 zvečer na VTV studiju. Kaj še naj povem, nič, imejte se lepo, moram prešteti moje prstke, tako kot vedno, mi pa bomo za konec zaplesali in sicer na prav posebno pesmico, ki jo poje Damjana Golavšek, naslov pa je Glasbena vila. Torej, tudi glasbena vila obstaja. A smo pripravljeni? A lahko daš pol gangam staj? 4, 3, 2, 1, nič. Poljubček za lahko noč dobiš. Pridite, zdaj bomo pa vstali in bomo malo zaplesali. Gorno mi je.